Prav lepo pozdravljeni, moje ime je Edvard in dobrodošli v še enem videu 5 minut za Bitcoin, kjer bomo si pogledali, kaj se je z Bitcoinom dogajalo včeraj, kaj se dogaja danes in kaj lahko pričakujemo jutri. V zadnjem videu sem omenil, torej, katerega naslov je bil, kje je bil Bitcoin včeraj, kje je danes in kje bo jutri, torej takrat smo se vzpenjali, prišli preko cene 4149, omenil sem, da še je potrebno, da se zaključi torej ta peti val, ki se je takrat ravno na nek način zaključeval in ponudil sem dve tarči, torej dokot potem lahko praktično Bitcoin pade, torej ko bo dosegel ta vrh. Prva je bila 3923, druga pa je bila 3795. No, poglejmo, kaj se je med tem časom dogodilo. Torej, Bitcoin je, torej, ko sem snemal ta video, smo bili nekje približno na tem nivoju, ne, torej tukaj nekje, takrat se še je malo pospel. Pospel se je do 4171 ameriških dolarjev, no in potem je dejansko sledil padec do 3794 ameriških dolarjev, torej do te tarče, ko sem jo tudi v zadnjem videu omenil. Zdaj pa takole, ne, situacija je zdaj naslednja, ne, torej takrat sem tudi na nek način povedal dve opcije. Prva opcija je ta, torej, da Bitcoin pade nekje do tega nivoja, do te cene in če se od tod odbije nazaj, bomo lahko videli torej tudi en taki bullish scenarij, ne, torej bullish scenarij, bikovski scenarij, kjer za veliko verjetnost lahko govorimo o tem, da bo se Bitcoin torej obdržal in da bo nadaljeval svojo pot navzgor. V nasprotnem primeru, če bi pa Bitcoin prebil to linijo, torej 3794, bi pa potem seveda sledil še en dodatni padec in sicer vse do samega dna, do 3200 ameriških dolarjev in v tem primeru, če bi se odbil nazaj, bi bilo potem seveda tudi ok, ne. No, zdaj, kot kaže, ne, je ta prvi scenarij v igri, kajti Bitcoin se odbija nazaj. Bitcoin je začel danes rasti, tukaj že vidimo eno tako veliko zeleno svečo. No, ob vsem tem pa se nam sedaj ponuja ena taka zelo zanimiva zgodba, ne, torej zelo zanimiv vzorec, katerega bom sedaj v tem trenutku delil za vami in če se bo ta vzorec razvil do konca, bomo priča kar enemu takemu lepemu sponu. No, ok, glejte, tu sem sedaj vse zbrisal, situacija je sedaj takšna, ne, da če tu potegnemo sedaj trend linijo od tega vrha, do tega vrha, potem prijemo tukaj do sem in potem še to trend linijo malo podaljšamo, se nam bo v primeru, ne, govorim hipotetično, torej če Bitcoin pride, če bomo Bitcoin videli v naslednjih urah, torej tekom današnjega dneva, torej do te cene, torej da se dotakne te trend linije, tukaj je torej cena, ki jo mora doseči 4138 ameriških dolarjev. Če bomo Bitcoin videli pri ceni 4138 ameriških dolarjev danes, jutri, bo to zelo pozitiven znak za Bitcoin. Zdaj, zakaj? Zaradi tega, ker se nam je, bo v tem primeru torej, ja, formiral head and shoulders, ne, kateri je na glavo obrjen in ta vzorec običajno pomeni torej spremembo, generalno spremembo smeri, ne, torej mi smo zdaj dobesedno v enem takem medvedjem trgu, ne, ker mi lahko pazimo, da smo tukaj kar precej padli, ne, in takšen vzorec, na primer, če se nam sedaj tukaj formira, torej če pride Bitcoin do 4138 ameriških dolarjev, če bo torej nadaljeval to pot, bo to kaj pomenilo? Bo to pomenilo naslednje, ne, da bomo ga potem kmalo videli, ne, torej, če potegnemo tu eno trend linijo in če se to tukaj nekje okoli te vrednosti prebije, bomo Bitcoin videli torej v nadaljevanju, torej gledajte, točno tukaj, ne, ko se je tudi na nek način prvi padec, ko je bil točno do 5200 ameriških dolarjev, torej to bo potem tista
Tarča zaenkrat, torej če bomo torej prebili ceno 4138 ameriških dolarjev. Zdaj, v nasprotnem primeru, če bo pa seveda, če je pa to zdaj en taki fake bull run, torej kateremu smo zdaj priča, in če pade, torej še enkrat govorim, če Bitcoin pade pod ceno 5795, tisto, kar smo bili prej, torej 5800, tisto, kar sem prej omenil. Če pade pod tem, pod to ceno, ga bomo po vsej verjetnosti v tem primeru videli, torej tudi pri ceni 3200 ameriških dolarjev, torej kjer bo še enkrat testiral dno, in če se od tod potem odbije nazaj navzgor, bo tudi ta znak bullish, kajti v tem primeru bomo lahko govorili, da smo dosegli dvojno dno. Če pa prebije 3500, potem pa gremo tudi 2800, 2500 ameriških dolarjev lahko. Tako da ja, ne, zdaj zaenkrat je situacija takšna, da se Bitcoin vzpenja, ne, upamo, da bo s vzponom nadaljeval in da bomo ga kmalu videli pri ceni 4138 ameriških dolarjev, kajti v tem primeru bomo lahko potem pričakovali torej naslednjo tarčo pri 5169 ameriških dolarjih. Moje ime je Edvard, hvala, ker ste bili z mano v tem videu in želim vam prav lep preostanek današnjega dne.